Tudi dobrodelnost je del nas. S to mislijo so se krkaši prostovoljci podali v že 8. Krkin teden humanosti in prostovoljstva. S številnimi dobrodelnimi dejanji in gestami so mnogim polepšali dan, teden ali celo življenje. Letos je v akciji sodelovalo 1250 krkinih prostovoljk in prostovoljcev, kar je dobrih 20% vseh zaposlenih v Krki v Sloveniji. Pridružili so se jim tudi sodelavci iz 24 držav, katerih ima novomeški farmacevt podjetja in predstavništva. Namen te akcije je pridobiti vse več prostovoljcev, se organizirati, organizirano pomagati, ker skupaj lahko naredimo več. Dobrodelnost je vrednota, ki je del Krkine organizacijske kulture vse od samih začetkov pred 65 leti. Njihova najbolj razširjena dobrodelna dejavnost je krvodejalstvo. V letošnji dobrodelni akciji je 298 prostovoljcev darovalo 131 litrov krvi, 15% se jih je na novo upisalo med krvodajalce. S svojim dejanjem lahko v bistvu pomagam nekomu, ki kri potrebuje, zame pa to ne pomeni veliko. To je neka dolžnost, da pomagaš sočloveku, ki je v stiski, ki potrebuje morda nekaj, kar ti imaš, ali pa lahko svojim dejanjem preprosto olajšaš njemu življenje. Nevenko Grubar je za krvodajalstvo navdušil oče, v okviru tokratnega tedna humanosti in prostovoljstva pa je kri darovala že 45-tič. V bistvu je to tak prijeten, dober občutek, veš, da bo nekdo nekaj dobil dobrega in se pol kar tako počutiš v redu. To je tako, nekaj lepega. Lahko daš kapljico krvi, lahko daš pa kapljico znoja, ne? Pomagaš lahko tudi kje drugje. Tudi Matej Črnelč je v okviru tedna humanosti in prostovoljstva reden krvodajalec. Jaz mislim, da je prostovoljstvo na splošno neko plemenito dejanje. Ne. Se mi zdi, da v družbi, ki zelo sili v neko potrošništvo, pa bolj spraševanje, kaj lahko dobim, se mi zdi fino, da imamo tudi priložnost se vprašati, kaj pa lahko dam. In ko enkrat vidimo, da imamo nekaj, kar lahko damo, a ne, je res dober občutek to tudi darovati, pri krvi pa sploh, a ne, ker je to nekaj nenadomestljivega, potrebnega in veš, da boš ne samo nekomu polepšal dan, ampak mogoče rešil življenje. Srečo imamo, da so v Krki, ki je tako močen delodajalec, naklonjeni dobrodelnosti in seveda v tej obliki tudi naklonjen tudi krvodajalstvu in omogoča svojim zaposlenim udeležbo na naših akcijah, tako v tednu humanosti. Še bolj pa je pomembno to, da se krkini zaposleni udeležujejo naših akcij skozi celo leto in tako pomembno prispevajo k vsakodnevni preskrbi bolnikov s krvjo. S svojo navihanostjo je krvodajalce pred odvzemom sprostila krkina maskota, vedno dobro razpoloženi Pikom, ki je v dobro voljo spravil tudi osebje na centru za transfuzijo, ko jim je delil objeme. Ja, sem že kar nekaj let krvodajalka, sem tudi zelo vesela, da lahko darujem kri in da nam tudi v Krki omogočijo to in tudi v bistvu spodbujajo. Občutek je odličen, zelo sem vesela, da pomagam, niti ni pomembno komu, da pomagam nekomu. Ne je bilo prvič, zdaj ene četrtič. Darujem pa, ker menim, da mogoče to daj manj prav pride. Upam, da ne nikoli. Tako da, če se le da, dam to priložnost, da darujem kri. Jaz mislim, da obisk vseh teh aktivnosti, ki jih Krka v tem času nekako ponuja, kaže, kako je nam vsem, ki smo v Krki zaposleni, to pomembno. In se mi zdi, da s tem pokažemo, da imamo poleg poslovne žilce tudi veliko srce. Kar težko je verjeti, da med nami živijo ljudje, ki z lastnim delom ali pokojnino ne morejo dostojno živeti, zato jim dobrodelne organizacije pridejo naproti z različnimi oblikami pomoči. Krkaši so med drugim združili moči pri pakiranju živilskih paketov novomeški škofijski Karitas za socialno ogrožene družine. Ta pomoč krkašov je zelo dobrodošla, namreč naenkrat pripravijo veliko količino teh paketov, ki jih potem lahko razvozimo po naših razdelilnih mestih in tako v bistvu razbremenimo naše prostovoljce, ki imajo tam tudi preostale zadolžitve in druga dela in s tem prihranijo tudi na času in nam v bistvu to zelo pomaga. Krkaši prostovoljci so pripravili 600 živilskih paketov.
Prav toliko so jih v škofijski Karitas Novo mesto, ki obsega območje 160 tisoč prebivalci, letos že razdelili. Jaz sem zadolžena za prvih 5 izdelkov, za naslednjih 5 naslednja in potem po 4-4 skupaj v vrečko in zapakiramo. Sem vesela, da je tudi mladih veliko, da nam lažje priskočijo na pomoč, ne, da se mi lahko lažje orientiramo in organiziramo. Ja, danes sem prišla pomagati pakirati živilska pakete in pomagam tako, da pomagam te in ko pakirajo, da jim prinašam sestavine, da lahko skupaj dajejo paketke. Odločil sem se za tega, ker je zelo dober občutek je, da nekomu pomagaš in da se del neke skupnosti. Ne. In sploh to je nekaj preč druženje, ne, in v bistvu sem, da pomagaš so ljudem. Mroga, kakšna je vaša naloga? Moja naloga je pa, da zaključim cel paket, torej dodam zraven še juhce, puding, paštete in predam podam na rampo. Ta izkušnja na Karitasu mi je odlična. Prvič sodelujem letos v tej akciji in se počutim prav prijetno, ker imam možnost pomagati. Si želim, da bi tudi ostala podjetja mogoče kaj več naredila v tej smeri, da bi vključvala sodelavce v take projekte. Krkinega tedna humanitarnosti se udeležim vsako leto, izberem pa vsakič drugo dejavnost. In kakšne so izkušnje? Vse posod zelo pozitivne. Ljudje si v bistvu take pomoči želijo. Je pa zelo pomembno to bi rad izpostavil, da tudi krkaši, da z veseljem pridejo k nam, tega se zelo veselimo in na ta način spoznavajo delo, ki ga upravljamo, sicer je to samo eden izmed segmentov dela Karitas, vendar ni nepomemben. Ves teden humanosti in prostovoljstva so krkaši prostovoljci pridno zbirali tudi potrebščine za družine v stiski. Letos so prispevali 4,2 toni oblačil, hrane, otroških in drugih potrebščin. Prinašajo oblačila, hrano, čevlje, pripomočke za šolo, igrače in pa hrano za male živali. Nekdo bo vesel vsega tega, kar smo zbrali. Ne? Prinesel sem dekliško oblačila, moško oblačila, žensko oblačila, ki pač ne pride več prav. Se teh oblačil veliko najde doma? Ja, se, pa je še verjetno. Za drugo leto se bo verjetno še tudi kaj najdel. Zbrane potrebščine so prepeljali na Novomeški Rdeči križ, kjer so se prostovoljci razdelili v skupine za sortiranje oblačil in pakiranje živilskih paketov. Na Rdečem križu in Karitas so pripravili skupaj 4,7 tone prehrambenih paketov in pomagali razvrstiti 1,9 tone oblačil. Za dobro opravljeno delo so pomembna priprava in dobra navodila. Riž sem dala na dno, to malo merkajte, so ostri teli vogavčki, da imamo vrečke preveč trgali. Potem 2 kile moke, kole ob strani. Vse boste videli, kaj v tedle časa pa boste že prakso dobili. Na to pa se je začelo delo. Ekipa smo, odlično smo se organizirali tlele, sestavljamo pakete. Ja, letos sem prvič tukaj, se pravi, pripravljamo pakete, hrane. Vzdušje je krasno, timsko delo, to mi veseli. Se pravi, narediš pa nekaj dobrega za okolje, se pravi, za ljudi. Napolniš sam sebe. Krka je res zgleden primer, kako se pravzaprav ena delovna sredina organizira tudi kot prostovoljna ekipa in pomaga res vsestransko. Meni je super. Meni je super, v bistvu mi je žal, da se nisem že prej udeležil. Pač, zakaj ne? Če lahko, podjetje to podpira, super je. Kaj sta za vas ti dve besedi, humanost, prostovoljstvo? Če pogledate okoli, točno to. Da pomagamo, da smo en za drugega tukaj, da pomagamo tistem, ki pač ne morajo, nimajo kakorkoli. Mislim, da si pa vsak lahko zame saj en dan, pa si tako organizira delo, da si da pomaga. Pač. Mislim, da če je človek sposoben, da pač mora pomagati, ker nikoli ne veš, da lahko tebe taka usoda doleti. No, Rdeči križ mesečno pomaga 300 družinam v tem našem okolju na svoji močnem združenju. In ta številka pravzaprav je zdaj že nekaj zadnjih let kar konstantna. Prostovoljci so zbrali tudi 400 kg pakirane pripravljene hrane za živali ter pomagali v zavetišču za živali Maribor. Ko smo tam barvali, bili zelo aktivni, je bila tam v kletki tudi zapuščena muca, ki je kadarkoli je šel kdo mimo zelo intenzivno iskala kontakt, se pravi zelo mjavkala, zelo se je drgnila ob kletko, ne, in dejansko se jih nisi mogel izogniti. Ko si šel mimo, si jo šel, pa je malo pobožil, ne, videli se, da ima muca zelo prijazna. Že dalj časa smo si želeli tudi pri nas doma neko žival,
muco sem slikal, poslal ženi sliko, če jo pripeljem domov, v 10 minutah je prišel odgovor, ja, pripeljo. Krkaši prostovoljci so z veseljem pomagali tudi tistim, ki zaradi bolezni ali drugih stisk potrebujejo pomoč sočloveka. Ivanu Mumleku so v sodelovanju z območnim združenjem Rdečega križa priskočili na pomoč pri čiščenju in beljenju stanovanja. Fant je beljo, me dve z gospo pa čistiva. Najprej smo očistili malo zgornje prostore, nalotila sva se oken in žaluzij. Zdaj je tako in tako spomladanski čas čiščenja. Tako da zdaj sva prišli pa še v spodnje prostore, tako da se trudimo po najboljših močeh, da bi mu najlepše uredili stanovanje. Ja, danes je malo drugačen delovni dan, namesto sedenja v pisarni, da pomagamo tukaj in čistimo, belimo eno stanovanje enemu gospodu, ki sam ne more to narediti in se tudi fajn imamo. Številni krkaši prostovoljci so svoj čas posvetili starejšim in se družili s stanovalci 28 domov starejših občanov ter varovanci in učenci 12 varstveno-delovnih centrov, šol s prilagojenim programom in drugih ustanov. Ker je Krkin teden humanosti in prostovoljstva potekal pred velikonočnimi prazniki, so bile tudi nekatere delavnice, ki so jih pripravili za stanovalce doma, praznično obarvane. Ja, super, to nas poživi. Tu nas poživi, tu smo veseli vsadzga obiska. Ker tle sej se družimo in dobri tako, prijatelji, ne, in vse. Ampak če pride pa nekdo izveni, pa presenečenje, ne. Pa rad vidiš, da te besedico besedo, da, to je veliko vredno. Odločila sem se predvsem, ker se mi zdi to enkratna priložnost, da naredim nekaj za naše starejše in tudi zase. V bistvu prostovolec dobi tisto vest, tisto sočutje in to se mi zdi zelo fajno. Še tole morda, kaj pa so teme pogovora recimo? Pogovarjamo se različno o njihovem vsakodnevniku, o tem, kaj počnejo, o ustvarjanju. Danes smo ustvarjali velikonočna jajčka. Številni so navezali prijateljske stike in si obljubili, da jih bodo negovali. Jaz, gospod Vladko, smo se pogovarjali o njenih težavah, kako je ona, da je pristala v domu. Pač povedala je, ona je še dost mlada, ampak si želi, da bo dobro okrevala in njena želja je, da bi šla v svoj dom. Ne glede na leta je pomembno ohranjati umetniško žilico v sebi. Trudimo se ustvarjati po njihovih sposobnostih, z ročno spretnostmi, barvamo pirhe, tik pred veliko nočjo smo, pa so zaposleni izkoristili ta trenutek, da lahko počnemo tole skupaj. Še posebej veselo pa je v domu, ko se oglasi zvok harmonike. Šali smo dan domovancem, pa tudi nam, so oni zelo, zelo polepšali dan. Zdaj smo ravno kar končali z ustvarjanjem, delali smo birhe, zdaj imamo pa še zabavo, pojemo v harmoniki, tako da je res vesel vzdušje. Nekateri so se po dolgih letih spet srečali, nekoč v vlogi učenca in učiteljice, danes prijatelja. To je pa moj nekdani učenec Boris Duler. Gospod Duler, kako je bilo srečati svojo učiteljico? Zelo lepo, medva sva dejansko imava lepe spomine na tisto druženje. Sem takrat hodil v 3. razred, tako da reče že kar nekaj let nazaj in moram reči, da sva ohranila to najno povezavo. O priložnosti smo se srečala in danes sem prav vesel, da sva se srečala tukaj. Gospa Štefka, kakšen učenec je bil gospod Boris Duler? Zelo priden, živahen. Ampak zelo priden, res. Imam ga v lepem spominu. Gospod Duler, kakšna učiteljica je bila gospa Štefka? Izjemna, tako da moram reči, da zmeren, ko pridejo spomini na osnovno šolo, zmeren rečemo, tušica Štefka je bila tako fajn, tako dobra, tako materinska pravzaprav. Prijetno je bilo, res je bilo lepo, lepo. In še zato so ti lepi spomini ostanejo in so ta srečanja še toliko bolj prijetna. Krkaši prostovoljci so se pridružili tudi eni od skupin, v kateri se vsak torek pogovarjajo in izobražujejo o različnih stvareh.
pravzaprav nismo pričakovali, da bo prišli prostovoljci. Pridejo pa naši prijatelji in so tudi prostovoljci. Pridejo večkrat, nas pridejo obiskati in smo pravzaprav zelo veseli. Posebno smo pa veseli od Krke. Dvakrat na leto pridejo okrog Božiča ali novega leta in enkrat med letom. Hvala lepa Krki za dobrodelnost, za prijaznost, pridijo tudi za 8. marec, kar smo pa ženske zelo, zelo vesele, Nageljčka. Hvala lepa Krki. V novomeškem domu starejših občanov z različnimi dejavnostmi skrbijo, da njihovi stanovalci ostanejo umsko in telesno dejavni. Za naše stanovalce je izrednega pomena, se pravi, gibalna motorika. Zakaj? Zaradi tega, da so čez dan čim bolj samostojni v vseh teh svojih življenjskih aktivnostih. V bistvu je pomembna telovadba tako telesa kot tudi naših možganov, zato se tega naši stanovalci tudi zelo zavedajo in z veseljem in redno tudi dejavnosti obiskujejo. Všeč mi je, da sodelujem z starejšimi, vsako leto je neka nova izkušnja, sploh pa kakšna nova zgodba, no? To mi je všeč. Se vas dotaknijo te življenjske zgodbe? Ja, vsekakor, no? Ker so zelo zanimive, pa neke, ene so polne energije, ene nekih čustev, pa ustane, no, ustane to v tebi. Ja, danes pomagamo starejšim, pa z njimi se ukvarjamo, malo z tele miselne naloge delava, tako da mi je zelo prijetno, res je lepo. Kako mislim, da je tudi gospode vesel, so veliko že naredila. Tako malo je treba za starega človeka, ne glede ali v domu ali kjerkoli, tako malo je treba, da ga razveseliš, da mu nudiš nekaj, da jaz bi vsakem priporočila, posebno pa če si star, če tle greš, pa sam potrkaš kuc na vrata, ali pa ga sam pobožaš, kako je, dober dan ali pa kaj, je to že za nas starejše zelo veliko. Za naš dom je to dodana vrednost, zdaj takole, kot vidite, naše stanovalce, zelo aktivno in živahno je danes pri nas, zelo smo veseli odziva krkašev, prav nikoli se jih še ni pridružilo toliko, tudi krkaši upokojenci so danes med nami, poleg vseh zaposlenih, tako da smo izredno veseli za stanovalce, pa kot vidite na tej delavnici je navdušenje res veliko. To je način druženja, ki ga mi zaposleni kljub našemu trudu žal ne moremo na ta način omogočiti in smo tega zelo veseli. Vsako leto se otroci na novomeški osnovni šoli Dragotina Kete razveselijo pozornosti krkašev, še posebej, ko skupaj z njimi zaplešejo. Mi smo zelo veseli, da ponovno sodelujemo s Krko, tako kot že dolgoletno preko pokroviteljskega odbora, tudi tokrat v tednu humanosti in prostovoljstva. Zadnja leta zelo, bom rekla, užge glasba in ples, otroci se zelo veselijo tega dogodka. Ko pa pridejo še prijazne Krkine prostovoljke, nam je pa sploh vsem skupaj zelo prijetno. Ste veseli, ker so prišli na obisk? Ja. Ples je ena taka čudovita stvar, šport in hkrati umetnost, ki konec koncu povezuje vse od mladih do starejših, do tistih, ki so mečkeno manj sposobni gibalno ali so gibalno overani. In mi se imamo super in ples je ena taka stvar, ki poveže vse v eno celoto in to je ta prava stvar. Ja, danes sem bila prvič na osnovni šoli Dragotina Keteja. Imeli smo plesne delavnice skupaj z otroci, bilo je ful fino, ful smo se nasmejali, ful smo se razgibali, zašvicali, super smo se imeli. V bistvu je zelo izpolnjujoče biti s temi otroci, s katerimi nimaš priložnost vsak dan se srečati. Pravzaprav prideš malo prestrašen, malo nervozen, pa vidiš, da je to povsem brez pomena, ker so res krasni, topli ljudje. Prepevali in plesali so tudi v novomeški enoti Centra za usposabljanje delo in varstvo Dolfke Boštjančič Dragam, kjer so varovance s pesmijo razveselili člani mešanega pevskega zbora Krka. Prišli smo tukaj otroci otrokom, da jih malo razveselimo s pesmijo in z igro. Otroci so zelo zadovoljni. Lepo se dvojo z nami in tudi mi z njim. Mislim, da je lepo, da to lahko storimo in tudi pokažemo ostalim krkašem, da nekaj narediti za družbo, za okolico je nekaj, kar bi si morali večkrat prevoščiti. Še se bomo imeli, radi, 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 še se.
V sosednjem prostoru pa so ustvarjali in risali na temo bližajočih se velikonočnih praznikov. Otroški nasmeh nam pove vse. Otroški nasmeh pove, da so veseli, z njimi pojemo, z njimi rišemo, ustvarjamo. Zelo vesel smo, no, da so se letos zopet odločili prostovoljci iz Krte, da nas obiščejo in da sodeluje pri naših dejavnostih, ki jih imamo vsakodnevno, ampak če pa pride še malo večje število ljudi, pa še to lepše. Varovance varstveno-delovnega centra iz Novega mesta pa so odpeljali v kino. Jeca što je večkrat u kino, im raje u kino, mislim, ko bi rekla, u gledališče. Največ, kar im lahko omogočimo, je, da se boljš počutijo, pa da im malo spremenimo ritem. Zato smo prišli, da im polepšamo dan. Zelo zabavno, ko so polni življenja, tako veseli in je zelo zanimivo z njimi biti. No. Vesela sem, ki sem pripeljala v kino. Vsak, ki se prostovoljno druži z našimi uporabniki, je zelo dobrodošel. Moram reči, ta poteza Krke je seveda tudi zelo dobrodošla, da že zaradi tega, da vidijo prostovoljci naše uporabnike. Jaz vedno rečem, da nimajo predstave, da so to dinozauri, ampak da so to zelo prijetni ljudje, ker čisto vsi, ki se z njimi kdajkoli podružijo, imajo ta vtis. Želja varovancev je... Da se bi več družil skupaj. Vsi prostovoljci so zatrjevali, da je druženje z varovanci VDC izjemno lepa izkušnja in jo priporočajo tudi drugim. Da bi se ljudem še bolj približala in jim predstavila svoje poslanstvo, Krka v okviru tedna humanosti in prostovoljstva, na stežaj odpre svoje vrata na matični lokaciji v Novomeški Ločni. Na ogled proizvodnega dela podjetja so tokrat povabili 2040 slušateljev Univerze za tretje življenjsko obdobje ter krkaše in njihove družinske člane. Na tej točki povemo obiskovalcu, kaj dela sektor za razvoj in proizvodno učinkovin. Da proizvajamo torej iz sinteznih poti, začnemo pri literaturi, nadaljujemo potem v pilotnih serijah in pa končamo v sintezah 2-4 in pa v Krškem, kjer proizvajamo tudi do 300 kg serije učinkovine. Ogledali so si tudi obrat za proizvodnjo trdnih oblik zdravil Notol 2. Dobar dan, dobrodošli v Notolu, novem obratu trdnih oblik zdravil Ločna. Danes boste videli veliko zanimivega. V obratu Notol 2 obiskovalcem predstavimo naš obrat, predstavimo jim našo proizvodno, tako da dobijo občutek, kako z visoko tehnologijo ugrajujemo kakovost v naše izdelke, ki so učinkoviti, varni in kakovostni. Moramo povedati to, da je Krka za vzor celotni Sloveniji, kajti prostovoljci dajejo čas in pozornost. Mi pa vemo, da največ, kar lahko človeku daš, je čas in pozornost. To pa daje Krka v polni meri. Hvala Krka, ponosni smo na vas in na vaš kolektiv. Pomemben del Krkine zgodbe so vlaganja v razvoj in raziskave, zato so gostje spoznali tudi ta vidik njihovega dela. Jaz moram povedati to, da prvo leto, ko sem bila tukaj, sem bila kar malce presenečena glede na vso to tehnologijo in tako naprej. Ko pa zdaj prihajam leto, že tretje leto in vodimo to skupino, se pa potem človek že navadi, ampak vsako leto vidimo kaj novega. Predvsem me zanima, čudi, ker je tako čistoča, da se vidi, da je bila Krka z enim takim zdravilom. Lepa gesta je, mi upokojenci imamo časa dost, ne, in če še kaj vidimo zraven, je bo še boljše, ne. V Krki so za obiskovalce v sklopu obiska pripravili različna predavanja, lahko so si izmerili holesterol, sladkor v krvi in krvni tlak. Dobar dan, gospa, zdaj vam bom pomerila krvni tlak, pa se umirite, pa bom videla, kako bo. Veseli in ponosni smo, vsa leto že sodelujemo s Krko na dnevu odprtih vrat, kjer z dijaki in dijakinjama šolskega centra, srednje zdravstvene in kemijske šole, merimo in preverimo vrednosti arterijskega krvnega tlaka. Vesela sem, to je prilika za naše dijake, da se navajajo dela z ljudmi, komunikacije in seveda strokovnega dela, torej aktivnosti merjenja arterijskega krvnega tlaka in zdravstvene vzgoje. Mislim, koliko je to vse veliko, koliko je vse, mislim, kontrolirano.
Mislim, sploh se nisem predstavljala, mislim, koliko je enega dela z eno tabletko, a ne. In mislim, da se bomo zdaj, tudi drugače obnašala do kakšnih zdravil, če mi rok preteče, a ne. Kaj pa je goste najbolj presenetilo? Pravzaprav vse, ker jaz nisem bila v taki tovarni še nikoli in mislim, da je nekaj posebnega. Nekaj posebnega in neverjetnega so tudi rezultati 8. Krkinega tedna humanosti in prostovoljstva. Zbrali so več potrebščin kot prejšnja leta, darovali več krvi, obiskali številne domove za starejše občane, 12 varstveno-delovnih centrov, šol s prilagojenim programom in drugih ustanov. Rekordno je tudi število prostovoljcev, ki so se odzvali dobrodelnemu klicu. Res lahko rečemo, da smo zadovoljni številkami, da smo ljudem osmislili dan, da smo jim nudili neko človeško bližino, jim dali vedeti, da na svetu niso sami, kar je tudi namen te naše leto že 8. akcije po vrsti. Najbolj nas razveselijo čustva, te odzivi, srečni obrazi, ki jih vidimo, ko se skupaj družimo. Moram reči, da nas takšna čustva tudi med seboj zelo povežejo, krkaše, sodelavce. Nekako se čutim, potem se še dolgo tudi o tem pogovarjamo. Teden, poln nasmehov, pristnih objemov in dobre volje, tako že podaja roko 9. tednu, ki bo aprila prihodnje leto spet osrečil mnoge.